U, danes pa nič ne veče tale net. To naj bi bila optika v Ljubljani od Telekoma. Jih bomo zdaj kar malo poklicali. Kaj je to, zakaj to ne... Da to ni ničemer podobno. Da vidimo, kaj pravijo na 0800. Zakaj je tako majhen download? Zaradi posledic vremenskih razmer imamo daljšo čakalno vrsto. Vkolikor imate dostop do interneta, nam lahko prijavo napake podate tudi preko elektronske pošte na naslovu tehnicna.pomoc@seol.net. Obvezno dopišite podatke, na katerem imate priključek. Torej, telefonsko številko. Aha. Pa kakšne vremenske razmere so danes tako hude, jaz to ne štekam. Malo je scal, malo je pihal. Telekom.